Evo ga, dobrodošli na Triglav. Tle nazaj, či zadnje pa kepa. Evo, pa smo na Doliču. Spet smo nasmejani v hribih, ne? Rjavo jezero. Po teh kačjih hridah dol. Agradecerle a Peter por... Živijo, živijo! Peter spet z vami. Danes se nahajam pa spet v dolini reke Soče oziroma eni od pritokov. Sem v Zadnjici in imam plan narediti najdaljši vzpon v Sloveniji. Vsaj kolikor jaz vem. Sprav gremo iz Zadnjice, ki je približno na 650 metrih, gremo na Triglav. Plan je gor čez Lukno, pa čez Plemenice, dol pa čez Dolič. Greste zraven? Ajde. Spotoma si imam še voda na tanku. Približno prve pol urce se sprehajamo takole ob rečici Krajcarci. Pa se pa pomaknemo bolj v zgornji del doline, kjer je še malo hiš. Vmes sta ene dve križišči, bom vse posnel spotoma. Ampak takale cesta je glih prav za ogrevanje. Se malo gremo pred resnejšim klancem. Zadnje dni je kar precej deževalo, tako da je tole šumenje pa bočenje Krajcarce še posebej glasno. Drugače pa tukaj pa prav kot posod malo tečeno. Evo, tole prvo križišče. Gremo proti Prehodavcem pa Doliču. Tukaj levo se gre pa za Kriške pode, pa Razor, pa Stenar, Škrlatica in podobni vrhovi. Gor se pa bom približal, se vidi dom na Kriških podih. Tukaj je kar prav vikend naselje. Še mimo zadnje hiše in proti po enih podatkih najvišji steni v Sloveniji. Pa stena Jalovca, ne pa Kanjevca. Po zadnji hiši se pa cesta počas začne v vlako spreminjati. Ta vlaka so pa pol v Molotero. Ta je pa že četrti danes, ko sem ga srečal. Škoda, ker niso jurčki. V kakšni urci vzpona pridemo pa še do ta drugega križišča, kjer gremo desno za Prehodavce, se pravi dolina Triglavskih jezer, tule gor pa proti Lukni in Doliču. No, tamle se gre proti Prehodavcem, tukaj gor je Dolič, tam je pa Lukna. Sprva gremo še malo po gozdu, malo višji se pa seveda odpre. Mi je pa Molotera, tukaj gre čist do Doliča in tudi čist do Lukne. Tako da je zelo prijetna pot. Pogled nazaj proti Trenti, skozi Zadnjico proti Trentjane. Tisti najvišji vrh je po mojem Bavški Grintovc. Šumenje mogoče slišite, tukaj so tudi še zelo lepi slapovi, ki bodo danes še sploh vodnati. Bomo malo višji še pogledali. Kar nekaj zaporednih slapov. Gor v Grapih mora biti še več. Zdaj sem zrečal eno zelo prijazno gospo na sprehodu in sem malo poklepetala in me je malo zakurila z enimi idejami, kam bi lahko šel še danes, pa mobilno. Malo razmislil.
pa malo počutja pa vremena. Pa tako. Tole, kot vidite, so že betonirane mulatjere, kar mislim, da pomeni, vem, da je bila tale narejena, ni bila med vojno, ampak v času Rapalske meje in ponovadi so te betonirane. Med vojno so pa samo kamni zloženi. Takelik serpentin z razgledi, takole bo še kar nekaj, ampak ker je ta prva, se malo ustavili. Pogledalo dolino. Evo pa pot me je ujel še Bask iz Baske in na dopustu pri nas Javier in grejo isto pot gor, kot da grejeva skup. Ale pogled proti Pihovcu je pa neverjeten. Tukaj pa tismo, ko pa to ni lepo. Mora iti pa na kakšno zdravljenje. Malo heca. Evo, par ovinkov sva gor šla, pa spet en pogled v dolino. Takole pa smo na križišču, kjer se gre proti koči na Doliču ali pa v Lukno. Te gor je plan za v Lukno, dol pa čez Dolič. Gremo še malo razgleda. Kar počasi dvigamo proti Lukni. Lukno bo po višinci glih nekje pol poti. Gremo tle še na rob malo pogled, kako je dol. Kar dobro, ne? Še gor, ajde. A ni dobro, no? Na mestih je sicer pot malo odnesel, ampak drugače nekje so pa še zelo lepe škarpice. Zdaj smo pa v kraljestvu Kozoroga, tamle z ovinkom sva enega opazila, upam, da bo počakal. Evo, drugače smo v Lukni, kaj pa zdaj Kozorog šel. Skril se nam je nekam. V glavnem tukaj, to je dolina Vrata drugič. Aha, lej ga. To je pa majhen. Malo nizko sem snemal, nimaš kaj. Evo ga frajerja še enkrat. Prišel spet malo okoli. Evo, midva sva iz pohodniških šla v gorniške nastavitve, palce pospravila, čelade gor. Pa gremo. Evo, pogled dol. Pa prve jeklenice. So pa 2 leti nazaj ali pa lansko let tlele rihtali na novo zajle pa to. Še pogled dol. Kar dober. Zelo fino porit, zapelješ do doline. Tisle drugač Bovški Gamsovc, tole smo rekli Pihovc. Tole pa najzahtevnejši del nas zdajle. In se je Javier tudi odločil, da bo dal samo varovalni pas gor. Pa tole pa še naprej, kar strmo.
Za nekaj časa se pol takole spet na potko preselimo, pa spet malo stene, pa spet malo potke, pa spet malo stene. Pa smo pa že v svingi. Tle smo pa malo ulegali, pa dol pogledali. Zdaj se nam je pa še stenar odprl. Še dolina vrata. Tistle nazaj, čez zadnje pa kepa. No, to mi pa ni všeč, sem mislil, da napoved je bila, da se v spucu Triglav. Moram malo okoli gledati, kaj je lepše. Tam je že jalovc. Še malo plezanja. Tam na tik pod meglo se vidi Staničev dom. Vrata, ne. Škrlatica malo v megli, tole pa razor. Ful je dober. Zdaj pa malo bolj v izi. Je pa lepo, kaj Triglav je zunaj. Tole pa svinga. Pa spodaj 1000 metrov noč. Drugače tudi Triglavska stena je, mislim, da je ena 3 najvišjih, pa še v Kamniških je ena, približno toliko visoka, pa ne vem, kjer že. Tlele se še lepše vidi. Da mahnemo pa še tlele čez, pa smo pa že pod Triglavom. Tlele čez spodaj je treba pa kar lepo markacem slediti, ker pot ni prav hudo dobro vidna. Še malo pogleda nazaj. Pa tudi naprej. Počasi se bližamo megli, s tem pa tudi Triglav. Tako od štarta tukaj je najbolj zahteven, pa tudi najbolj izpostavljen del. Pa naprej pa ni več toliko izpostavljen. Potem se preselimo takole v takle vsek noter. Evo ga. Pa smo tle, ki pride pot od Splavnike čez Škrbino. Upam, da je vrh odzun, če ne bo mogel lanske posnetke razgledal pokazati. Je pa tlele proti vrhu Triglav, pa vedno čutim že malo višine, da se malo težje diha. Evo ga, malo pod vrhom. Čist do konca imamo še par jeklenic. Tamle gor je pa vrh. Evo ga, dobrodošli na Triglav. Krederca, desno naravno Staničev dom. Vrata, škrlatica.
Mangart, Jalovec, Kanin, Krn, Južne Bohinjske gore. Evo še posnetek stolpa, pa gremo dol. Na vrh je bilo zelo neprijazno vreme, ste videli, tako da so zelo hitro pobrala šila in kopita in pičijo proti koči na Doliču. Midva sem nazaj na Velišču in sva šla spet v pohodniške nastavitve. Grejo proti Doliču. Evo ga, do Doliča, 1:15. Drugače pa tukaj nekje so Italijani med vojnama postavili eno vojašnico, ampak pišu, kad sem je danes mislil poiskati, kje so tiste ostanki, ampak po teli megli ne bom to delal, bom enkrat drugič. Si bom za naslednjič to pustil. Tukaj proti Doliču imamo pa zdaj spet tako zelo lepo, široko pot. V bistvu je bila, včasih je bila mulatera, zdaj pa malo zmatrana mulatera. Tle pa že skoraj avtocesta. Koča na Doliču. Verjetno še 10 minut pa so tam. Kva so mogli točiti tle skala, da so to naredili. Evo, pa smo na Doliču. Evo, odločila so se, da kljub megli grejo tlele čez proti Triglavskim jezerom. In to je to. Pa dol v Trento. Tukaj smo pa zdaj na križišču. Levo se gre proti Planiki, tukaj dol naravnost se gre proti Velem polju in Vodnikovi koči, gor pa na Hribarce, pa čez na Prehodavce. V jesen sem šel eno ful lepo turo, ki sem tudi, da sem le prišel iz Planike, pa sem šel dol proti Hribarcam, oziroma proti Velem polju, pa sem dal desno gor link. Tako pa še malo okoli, tole proti Velem polju dol, tam je Planika, pa proti Triglavu. Ni pa ni konca tega reklanca. Evo, smo na Hribarcah in grejo itek proti Kanjevcu, ampak tle grejo. 1:15, 5. Drugače bom dal spet desno gor link od lanskega vzpona na Triglav, ki sem šel izvarat, krožno pot, pa ene par posnetkov sem sposodil, da bo vsaj malo razgledal, da boste videli. Tele Hribarce so tak plato, se gre skozi malo gor dol, tak luštna pot je. Spet smo nasmejani v hribih, ne. Sicer ga tale megla malo kisa, ampak nima veze. Zdaj so se pa že začela spuščati proti dolini Triglavskih jezer. Upam, da se kmalu odpre, da se bo vsaj neki jezer od zgori videli. Glih prav se je odprl na križišču, kjer gremo levo v dolino za Kopico ali pa tam čez Elnarce proti Bohinjskim planinam. Tamle dol so Prehodavci, to je pa dolina Triglavskih jezer, pa tamle se zeleno jezero vidi. Tole je po mojem najmanj obiskano Triglavsko jezero, pod Vršaci, če se ne motim je. Rjavo jezero. In Koča na Prehodavcih.
Evo, pa še odbliz koča na prehodavcih. Čakajte, tukaj zadnji vam bom še zadnje jezero, ki ga bom danes videl, pokazal. Pod Vršacem, to je pod Kanjacem, ne. Tole pa še bivak, ki smo lanski jesen not prespali Mitja pa Jasmina, pa dal tudi desno gor link. Tle se še malo boljš vidi, sem pozabil povedati. Tale tukaj včasih rapalska meja potekala in tale bunker, tale bivak je postavljen na bivšem italijanskem bunkerju. Zdaj pa mi da pičiva naprej sem le dol v Trento. Takole, nekaj sva pojedla, nekaj popila, pa greva proti Trentija, ne. Tale pot do Trenta je sicer kar precej vleče, ampak mi je ena lepših. Res je prav neverjetno. Kako so lepi te macesni od poletej. Prav taka živa zelena barva, noro je. Včasih prihajamo na planino, ki sem pozabil ime, bom napisal. Tle pa tudi desno se bo kmalu odcepila pot proti Zadnjici, ampak mi da greva proti Trenti. Ta proti Trenti je ful lepša, Zadnjica je tak smoten meliše. Ja, tamle pred nami je to križišče. Mi da gre pa kar nazaj, naprej po teh kačjih hridah dol. Tle na planini tudi ena taka koča, tako da vsaj malo zavetje, oziroma ja, da se zavetje dobiti na pragu te koče. Prav so se pa že kar spustila. Zdaj pa takole nekako do Podna, oziroma vmes še malo pred Podnom pridemo še do enih koč. Ampak Molatera, gozd, šumenje potoka, to je to. Pa smo na ravnini, bo še malo klanca, malo nižji. Čudovit mostiček. Zdajle verjetno spolze, ka hudič. Ni hudga. Kakšna struga, tukaj mora biti kar pestro, kadar je mokro. Prvi znaki civilizacije. Ampak je od planine pa do semle je po mojem kar dobri 2 urci. Kar vleče. Tle pa že cesta, tako da sva že praktično v dolini. Še 5 minut imamo do ceste, pa do Trenta še sprehod. Evo, pa sva končno dol, tale se res kar vleče. Tudi od tamle, ker sem posnel 20 minut, da sem le dol, je mogoče kar kakšno minutko več. Zdaj pa še do vasi sprehod, pa zaključek tam. Ok, evo, midva sva zaključila s to returo, danes je bila kar kraljevska, vse podrobnosti bojo v opisu. Super tura, za večino itek je dvodnevna, no. Midva sva kar šopala, ampak pač vsak svoj tempo, no. To je to. Please tell us something. Nada, agradecerle a Peter por la buena compañía que me ha hecho, la guía turística que me ha hecho por ahí arriba. In nada, un placer haber estado hoy contigo. Evo, povedal je, da se mi zahvaljuje za super turo, da je videl veliko lepih stvari, nekaj tazga. Sicer ne razumem špansk. Is it Spanish or is it Basque. Basque? This was in Basque. In Basque? No, it's Spanish. Spanish, ok. V španščini pa. Eskerrik asko. Ok, to je bilo pa v baščini. Ok, nič, to je to. Kaj, imejte lep dan še naprej, pa se vidimo kmalu, ajde. Čau!